Sinoči se je v Cankarjevem domu s tradicionalno podelitvijo literarnih nagrad in priznanj začel 26. knjižni sejem. Ministrica Majda Širca je povedala, da je Slovenija po številu izdanih naslovov na glavo prebivalca prva v svetu. O visoki bralni kulturi pa priča podatek, da je več kot 500 000 Slovencev učlanjenih v knjižnice. Organizatorji sejma med 1. in 5. decembrom obljubljajo številne pogovore o knjižnih novostih in trendih v založništvu. Tako se bo predstavilo 111 razstavljavcev, od tega 88 založb in 23 mladih založnikov. Ob knjižnih policah pa bo sejemsko dogajanje zaznamovalo več kot 120 dogodkov. Dopoldanski čas je tradicionalno posvečen predvsem skupinskim obiskom otrok. Nekaj debatnih kavaren pa je namenjenih tudi strokovni javnosti. Knjižni sejem, za katerega so letos odšteli 250 000 evrov, prirejata strokovno združenje založnikov in knjigotržcev pri Gospodarske zbornice Slovenije in Cankarjev dom. Vstop je prost.